popoldne je na kamniški obvoznici, tik ob začetku nove povezovalne ceste, potekalo slovesno odprtje le-te. Poleg številnih Kamničanov in predstavnikov občine sta se otvoritve udeležila tudi minister za lokalno samoupravo in minister za okolje in prostor. Še pred slovesnim odprtjem pa sta kamniški župan Anton Toni Smolnikar in minister za lokalno samoupravo Gerkeš spregovorila nekaj besed. Na nek način moram omeniti profesor Žarniča, ki takrat še ni bil minister za okolje in prostor, ki nas je na nek način upeljal, da smo se odločili za to povezovalno cesto, ki dolga nekaj več kot 500 metrov. Kajti bil je zraven pri projektu devetih držav, pri konzorciju devetih držav, ki je pravzaprav imel nalogo, da v okviru ministrstva oziroma Evropske unije proizvede, razvije nova karbonska vlakna za takšne in podobne mestove. Žal ne profesor Žarnič, danes minister za okolje, ne občina Kamnik, ne župan in tudi drugih osem vključenih v ta konzorcij evropskih držav ni krivih, da ta karbonska vlakna niso dosegla tistih kvalitet, tistih referenc, da bi jih lahko umestili v ta most, niti, kot je bilo načrtovano, jih ni možno zaenkrat še razvijati, proizvajati v Kamniku v Sloveniji, tako kot je bilo načrtov in seveda, da bi bila to ena nova tržna niša tudi za slovensko gospodarstvo. No in potem je projekt stekel, kot rečeno, temeljni kamen, podpis pogodbe in potem so jeseni rasli kubiki navoženi na to novo povezovalno cesto. Potem pa seveda je bilo potrebno seveda omeniti tudi tistega, ki je sodeloval pri tem impozantnem mostu, to je gospod Pippenbacher, ki je danes tudi med nami, seveda, ki je narisil ta drzen načrt, ki je zahtev obilo strokovnih znanj in seveda obilo tehnike, da so ti loki nastali v takšni obliki, kot so. Jaz mislim, da je potrebno v tem hipu reči predvsem to. Nekateri so nasprotovali tej gradnji, nasprotovali predvsem zato, ker so mislili, da to je en projekt, ki seveda zahteva ogromno denarja. Ja, res ga zahteva. Najprej je bil projektantski preračun okoli 6 milijonov. Potrebno je bilo odkupiti zemljišča. No, lani smo podpisali pogodbo za 3 milijone 700 tisoč evrov. Pomembno je, da smo 500 tisoč evrov pridobili iz evropskih sredstev in blizu 900 tisoč iz tako imenovanega financiranja lokalnih skupnosti SVLR, torej ministrstva, ki ga danes zastopa tudi dr. Henrik. Mislim, da je prav, da danes rečem vsem, ki so kakorkoli sodelovali pri tem projektu, ne želim posebej imenovati nikogar, ampak vendarle, to je projekt, ki se ga bomo zagotovo zapomnili, projekt, ki bo imel šele v perspektivi svojo večjo vrednost, ko bodo tudi te prečne povezave, torej mimo Titana, Svita, od Alprema, gorvodno, seveda, torej te povezave, ki bodo dobile še svojo povezavo in s tem ta promet bistveno, lahko rečem, od Mercatorja dolvodno razbremenile. Spoštovana ministra, še enkrat se vama zahvaljujem za današnje sodelovanje in še enkrat vremena se resnijo, pogledajte tamle proti zahodu, torej morda smo resen dan prehmalu, ampak vendarle pripravili otvoritev, ampak vendarle moj cilj je bil cilj mojih sodelavcev, tudi njim se moram zahvaliti, ne želim poimensko, ampak vendarle predvsem ena dama je še posebej zagnana in uspešna v tem projektu, torej da se zahvalim tudi mojim sodelavcem, da smo pripeljali, kot rečeno, tudi do uporabnega dovoljenja. Minister Gerkeš pa je o novi povezovalki povedal. Cesta z dvema kolesarskima stezama in pločnikom bo namreč razbremenila Ljubljansko ulico in kar je najpomembneje, povečala bo prometno varnost. Ta mora biti vedno na prvem mestu.
In podatek, da se je v zadnjih dveh letih varnost na slovenskih cestah izboljšala za 42%, pomeni, da gremo v pravo smer. Zato se ne zavzemam le kot član vlade, temveč tudi kot predsednik Zveze šoferjev in avtomehanikov Slovenije, katere temeljno poslanstvo je prav varnost v cestnem prometu. Te ni mogoče zagotoviti le s kakovostno infrastrukturo, za katero so odgovorne država in lokalne skupnosti. Eden ključnih elementov so zagotovo udeleženci v prometu, ki lahko k temu prispevamo z odgovornim ravnanjem in z upoštevanjem predpisov. Želim si, da bi se na tej cesti zgodilo čim manj nesreč in zato si moramo prizadevati prav vsi. Izvajalca del SCT in cestno podjetje Ljubljana pa sta Kamniškemu vrtcu donirala 3000 evrov. V vrtcu smo se z veseljem odzvali in se z malčki udeležili od te slavnostne otvoritve povezovalne ceste treh mostov. Tako kot so zapeli naši otroci, Kamnik je lepo mesto in ta povezovalna cesta bo prav gotovo velika pridobitev, a ne za naše mesto. Zahvaljujem se obema podjetjema za donirana sredstva, ki bodo pomembno obogatila učno okolje v našem novem vrtcu Kamenček, ki ga že vsi nestrpno pričakujemo. Hvala in srečno! Kamniški zani, dokoli nastopi.